Delo ustavnega sodišča v letu 2007 ocenujem kot zelo uspešno. Rezultat, ta uspešnost je rezultat tako dela sodnikov ustavnega sodišča, strokovnih sodelavcev, vseh ostalih sodelavcev, administrativnih, še posebej pa našega informacijskega centra, ki nam daje podporo za odločanje in seveda je tudi rezultat spremembe zakona o ustavnem sodišču. Tako da moj pogled, kljub, da rečem, naraščajočem pripadu zadev v preteklem letu, pa v prvih mesecih tega leta je še vedno optimističen. Tako da računam, da bo slej ko prej prišlo do zboljšanja situacije na ustavnem sodišču. Seveda, pa tak napor, kot so ga vložili delavci ustavnega sodišča, spet govorimo o vseh, od sodnikov do administracije, ne more biti merilo, da bo to trajalo neki let. To je lahko enkratna akcija, ne more pa biti to stalnica v delu ustavnega sodišča. In če ne bo prišlo dejansko do učinkovanja zakona, potem bo treba zagotovo čim prej sprejeti spremembe ustave, ki bo opredeljujejo delo ustavnega sodišča in zagotoviti, da bo ustavno sodišče res odločalo o ustavno pomembnih pravnih vprašanjih, ne pa, da se bo ukvarjalo z bagatelami, pa tudi, če v bistvu jih zavrže, ampak seveda pomenijo še zmeri količinsko obremenitev dela ustavnega sodišča. Drugače pa moram reči, sem z delom v preteklem letu jaz osebno zadovoljen in hvaležen vsem kolegom in kolegicam za to, kar so prispevali k takemu številu rešitev. Sem samo še nekaj, če lahko. Ja, prosim. Kako za lažjo predstavo mogoče še navedete kakšno izstopajočo bagatelo v letu 2007? Cela gora kazni za napačno parkiranje. Ja, napačno parkiranje za nekaj tisočakov in potem vlagajo za tisto zahtevo za sodno varstvo, potem včasih celo plačajo tisto bagatelo, vztrajajo pri zahtevi za sodno varstvo in ker jo zakon ne dopušča, če je plačana mandatka, vložijo pritožbo in je ta pritožba zavržena na višjem sodišču, ker je ni dopustna in potem vložijo ustavno pritožbo na ustavno sodišče. Pri vseh stroških, ki jih imajo, s tem postopki, plačali so pa že zdavni tisto kazen za napačno parkiranje. In kratka se ukvarja prekrškovni organ, se ukvarja okrajno sodišče, se ukvarja višje sodišče kot pritožbeni organ in se ukvarja ustavno sodišče z ustavno pritožbo. Poleg tega dajo pa včasih še zraven pobudo, še za oceno zakona, tako da se moramo odgovarjati še na ustavno pritožbo in na pobudo. Vse skupaj je pa za nekaj evrov. Pa ste jih že kaj kaznovali, ker zdaj je ta možnost, ne? Ja, v tem ne. Še ne. In boste. Ja, dej, se pripravljamo na odločitev o tem. Odločitev bo najbrž ne glede na prakso nekaterih drugih ustavnih sodišč nekaj posebnega, ker do zdaj take odločitve v ustavnem sodišču v naši državi še ni bilo, da bi kaznovali svoje, da rečem, stranke. Ne? No, pa kater gre pa za tako očitno zlorabo in dejansko pomeni, to ne zlorabo pravice, ampak pomeni, da je to zloraba na škodo drugih možnih udeležencev v postopku pred ustavnim sodiščem, je pa treba, če drugače ne gre doseči, pred pa na ta način. Ne? Kako bi bila kazen? Ja, po zakonu imamo tam 100 do 2000 evrov. Ne?